Olha, Gilley, dizer se mi pa dobu, ne? Mi ne gajajo linijo, da se ne moram na Facebooku pogovarjati. Zdaj pa poglej, koliko imajo oni bajtov. Koliko pošiljam. 400 milijonov. Sprejemam pa 1 milijardo. Česa pa sprejemam 1 milijardo bajtov? Ha? Zdaj je pa ura 23:38, 22. rožnik. No, zdaj mu dal pa na diagnostik. Zdaj te pa vi videli, da mi ne dela. Tako kot bi mogli, ne? Vse skupaj. Ampak to je čist preveč enih podatkov. Diagnostik. To vidim, pa pokazal sem. Zjutraj dal diagnostik, so elektriko izklopili. Da vidim, kaj bojo zdaj izvedeli. Tole imamo kar v živo, fanti, veš? Tole bo šlo zelo hitro na internet. Imamo optičen kabel, a ne? In se da fajn. Evo, zdaj pa kar klepet, trenutno ni na voljo. A vidite, kole nagajajo oni na Facebooku. Klepet, trenutno ni na voljo. Tle mi pa piše, da imam milijardo uploada. Ne razumete, da se igrajo. So oni male igračke iz frekvenca. In povzročajo dodatno sevanje. Preko računalnikov te raka razvijajo. Ja, to delajo. To je Silent Weapon for Quiet Wars. Vtipkajte si na internet. Zdaj pa se kar internet ven vrgli. Lej. Zdaj se ga pa nazaj da. Lej, zdaj pa padel na send na 39 tisoč, pa na sprejem 81 tisoč. Kole se oni hecajo. Telekom pa Elektro, ne? Časno. Počas delano. Prej počas. In to. Še enkrat detalje. Kros. Ok. Moram naložiti tole, da te vede. To bojo tudi vam delali, ne?